lepo pozdravljeni na tradicionalnem pustnem podcastu. Tukaj se v bistvu pogovarjamo vsem, če je pust vse. In z vami sva v bistvu tako, kot vsako leto, Lojz Pustni in Pustni Lojz. Kot rečeno pa se nam je letos pridružil še gospod Peter Hribar, ki kot rečeno se ga marsikdo spomni v tistih zlatih časih pustovanja in... Kot sem že sam v štarte rekel, jaz sem bil, ko sem gledal posnetke, zastrupljen z vašim glasom. No. Sam to bom rekel. Tega glasu ni več. Prvo vprašanje je za vsakega gosta isto in sicer, kaj vam pust pomeni? Težko rečem, jaz sem pravzaprav pustovat začel intenzivno šele, ko sem prišel v cerknico, pred 49 leti. Naslednje leto imam jaz tudi 50 let prihoda. Moram reči, da sem padel pravzaprav to pustovanje čist popolnoma nepripravljen, nepričakovan. Vi se spomnite mogoče, če ste gledali po arhivih, to je tisto leto, ko smo skupino Hudičane Bohe past. To je bil moj pristop in takrat je padla odločitev, če pa to tako, boš pa ti hudič. Torej, 1979. O, Kristus. To so pa tako bogokletne številke. Sanko, kupa je prišlo direkt do te zastrupitve, ker kukar razumem, če imam prave informacije, ste bili na začetku mičken proti. Ne mičken, orang. Pošteno. Orang proti, ampak to bom rekel tako. To je bilo po zaslugi mojega takratnega šefa, direktorja, vsi ga dobro poznate, Janez Usenik, izpod Veljskega vrha, ki mu je bilo to absolutno neumnost, podčast, pa tako naprej. Mene malo me je srbel dost, ne? Jaz sem živel takrat na taboru, tam na nasprot nekdane lekarne v bloku in... Pot me je zanesla po cerknici, čutil sem, da se nekaj dogaja, videl nič, sam to je frlelo gor dol, pa to se je nosilo, pa to pa vidim. Sem prišel gor pred knjižnico, pa gre ena ženska, ne vem zdaj, kjera je bila, gre z enim velikim pladnom. Pa strašno dober je dišal. Pa sem videl, zakaj, ker vajvice so bile not. In jih nese po veliki gasi dol, pa tam nekje približen, mislim, da je bila ta delavnica tam nekje, kjer je Glažek zdaj. In vidim folk not ven, tiste klobase notri je zano in naletim na Milana Rota. Pa malo gledam, kaj delate, sem pa kaj, pa gor, pa dol in jaz ne vem, verjetno je v men. Tista žilca se je sprožila in sva z Milanom se je na debato vrgla, mečken je tudi kakšen kozarček bil vmes. In jaz Mileno začnem pripodovati, lej, jaz bi to tako naredil, pa un, pa tret, kar nankrat prav, a imaš kakšno idejo za kakšno fajn skupino? In jaz sem rekel, lej, jaz bi šel po Valvazorjo, ne? Valvazor pa cerknica, cerkniško jezero, res neki pomen. In sem mu predlagal, zakaj pa ne bi Hudič Bohe na pašo gnal? Milan je zagrabil, tako, kot bo tako zelo sočno kost dal. In je ugrizno in je bilo konc. In smo tisto skupino potem skupaj oblikovali, torej oblikoval jo je on, ideja je moja, pustimo zdaj to, kdo je kaj. V glavnem tako sem jaz zraven potem prišel. Ne? In moja se je samo še prekrižala, ker je vedela, da je škoda, da karkoli reče. Ne? Usenik je bil zelo tako proti, pa grdo je gledal in cajt. Končal se je pa tako, čez ene 2-3 leta sem jaz dubil v pustnem času, mesec, ko sem bil oproščen dežurstva. Samo normalno službo terensko, veste, da sem bil veterinar, ampak dežurstvo pa ne. In moj prijatelj Usenik je bil tako dober prijatelj, da je rekel, ti kar daj, bom jaz dežuril. In tako na ta način sem pravzaprav potem začel. Odlično. Lojz Pustni je tudi z nami, dobrodošel. Živjo, jaz sem že prej povedal, en od najes je pripravil, drug se ni, tako da jaz bom brka ne sedu pa poslušal, če se mu bo kaj utrnilo, bom pa vprašal zraven. Vela isto, kukar lani, če ima kdo kakšno vprašanje od pustarjev, če bi rad kaj povedal, ne pride sem noter, če ste tle noter, dvignete roko, dobite mikrofon in poveste. Cenzure v bistvu ni, tako da veste. Ok. Kakšne so bile vaše vloge v same začetki? Ok, se pravi, začnemo od 79. z Hudiči in Polhi. A je bilo tudi takoj tukaj
nastopanje z vaše strani. Ja, jaz sem tisto leto prevzel, to se pravi, pristal sem na to, da bom sodeloval, ne? Ja, bo šel tudi v sprevod, ja, bom šel tudi v sprevod, kaj pa boš? To je pa Milanova krivda, govorim o Milanu Rotu, prav, veš kaj, ki te tukule gledam, ta prav hudič boš. In Milan me je potem tudi oblekel v tisto pač elastično tkanino, ne vprašati, zeblje tako, kot pes v tistem. Ker nisem smel nič spod imeti, samo tist, čez, in klele gor na glavo so mi montirali ene kozje roge. Vam povem, tiste pa tako boleli klele gor, ker niso mogli nič narediti, pač bilo je na koži, bodi, kakor veš in znaš. Potem pa jaz rekel, če pa tako, bomo pa še kaj drugega počeli. In če tisti, ki se spomnite, mogoče dobro veste, da mene ni bilo, neki so po odru gor pa dol, cesarost in tako naprej. Potem so pa napeljali na to, da pravzaprav hudič, to ne veš, kaj bo, pa sem pa kaj, pa gor pa dol, jaz sem bil pa pod odrom. In v enem določenem momentu so spodi fantje sprožili dimne bombe, tako, pa loputa se je odprla in jaz sem v tistem dimu iz tiste lopute zlezel gor, rjavil sem pa kanarc. In potem je tista zadeva trajala, rečenje je bilo dobro, kolikor zdržiš, ne? 2 ure. S tem, da sem ugriznil otavce, gorne otavce, to je tudi ena zelo zanimiva anekdota namreč. Jaz sem en dobrih 10 dni po tistem gorne otave prišel na en porod. Nisem nič videl, kaj se dogaja, jaz sem delal svoje, ker nekrat vidim, da so se vrata zaprla od hleva. Pa da je strašno veliko otavcev v tisti štali noter. Mi končamo, se neko tole ne bo dober. Končamo celo zadevo, spijemo na teličko v zdravje, šnapček, a ne, to je pač obvezen običaj. Na kar me eden od otavcev vpraša, prav, doktor, dajte no povedati, kaj ste vi mislili s tistem, da smo vsi otavci, kar pač smo, kar sem rekel. Jaz pa v zrak, sem rekel, fant, zdaj, če namoš pametno odreagiral, boš te penka pes. Skočil mu jasle gor, pa sem začel. Ne? Kaj ni res? A ni tako, kot sem rekel? Ja, rekel sem, da vsi otavci so pijanci. Ne? Kaj hujšga? Tudi takrat so bili malo pijanci, me zdi. V glavnem, končaj se, torej, nagovor so dobili, bili so zadovoljni, končaj se tako, da ne vem, kako sem prišel domov. Res ne vem, odkrit priznam, takrat sem bil, mislim, da je ta prvič na notranskem res, kot moraš biti. Ne? In pa, ja, normalni. In potem smo bili ta veliki prijatelji. To so take zadeve. Se pravi, prvo leto sem bil hudič, drugo leto sem pa že vlogo Valvazorja prevzel. In potem sem ostal 9 let sem bil Valvazor, 10, eno leto hudič, 11. leto na koncu sem se pa poslovil. Sem povedal, zaključil, konc. Zakaj? Nekako se mi je zdel, da je pravzaprav politična situacija ni več aktualna bila, takrat se je že začela oblast obračati in ni bilo koga za ugrizniti. Ne? Vi veste, da smo imeli častne goste zmeri na občini gor. Imena se spomnite še približno, to so naši ta stari, vemo kjeri in mingrede vam lahko povem eno zadevo, če se spomnite, tisto leto je Miloševič imel svoje ibnge v Beogradu in jaz sem dobil, prej sem šel na odr gor, prileti skukov Tone k meni prav, Peter, jebem ti Boga, da ne boš kaj Miloševiča omenil, buhnadej, so gor naročili, da te moram upozoriti. Kaj lepšega za me. Jaz smo pa klele, tista moja uniforma ima rokave take, smo pa še kle napisan, kaj bom povedal. In to je bilo tisto leto, če se spomnite, ki smo zažgali eno od coprnic, tamle pri šoli. No? 88. Ja, to je bil ta drug TV prenos. Prvi. Ne, ta je bil prvi. A prvi je bil? Prvi. A, pol, prvi. Jo, no, jo.
pri mojih letih. Jaz sem malo ratov, zgodovinsko malo imam letence zdaj. V redu, v redu. 88. Prosim, prosim, leta upoštevaj. On je živa kronika, ni pa še kronik. Nisem še kronik, morda bom ta teden. Pa bi jaz zamenil. V glavnem je bilo tako, sprevod je šel mem, trararara, svojim gor in dol, in jaz sem čakal samo, da TV prenos ustavil. To sem rekel, toliko jih ne bom, ker bo... Pa naročim, mislim, da mi je Jenček sporočil. Prav, lej, zažgaj smo, kamere grejo ven. Sem rekel, si sigurn? Ja, sigurn, sem slišal, ko so rekli iz klop. Pa ni bilo res. Jaz listek ven, Milošević, ne? In je šel cel Milošević po televiziji ven. Tako da, pol je bilo malo hudo, prije spet skukal to, na kaj je bilo konc. Pa me cukaj za nogo, pa prav, ti proklet bak. Prav, veš, kaj si naredil, gor so čist noren. Kličejo, da moraš takoj gor priti. Ne vprašati. Takrat sem šel z občine kar lepo vijugal. V glavnem Božiček, to veste, kjer politik je bil, tist mi je čestitil in me objemil in bil vas navdušen in je hotel imeti, če mu lahko dam pildek z govorom. Ne. To bom še pa tako jutro preveril, da vidim, če je res. Predsednik društva Matjaž Knap je tudi z nami, izvoli. Ja, jaz bi se navezal na Petra, ki je to povedal, pa me zanima, kje je bilo blužno, v Otavah ali pol na občine? Ne, boljše je bilo na Otavah, to sigurno, ja. Ja. Prvič je bil poklic zraven. Kaj je bilo pa mečken drugače, nisem bil še čist sigurn, koliko jim res lahko rečeš, koliko ne. Če bi to bilo danes, bi bilo malo drugače. Če se mičkaj navežem, omenili ste, da ste bili v bistvu 10 let zraven in leta so v bistvu... 11, pardon. No letos pa mineva tudi 10 let, odkar je Lojsp zraven propustne med društvo aktualno, ne? A se pravi, me potiš proč? Mal. Ne, še eno leto imaš, do 50-ke, pol pa... Ljubosumenje. Ne, zanima me, a smo ti kdaj v teh 10 letah kakšne take, da si hotel biti piker, prav zanalaš, da boš naredil? Ma mislim, da so zdaj cajte druge, da se lahko. Da se lahko in niti ne... Pikri smo pa, nakor nismo prud ene oblasti, ki mislim, da ko bo pustno društvo oziroma ko bomo mi kot Lojze pustne se postavlja na eno stran, pa samo ene zafrkava, ali takrat je konc z name. Zato moramo zafrkavati vse. Točno. Pač tle je tudi to. Se pravi se da zdaj bolj, kukor se je dalo včasih. Ja, to pa sigurno, nedvomno. Ja. Mislim, to so bili eni taki čudni časi. Ne? Vse veste, da tamle smo imeli komite, CK in tako naprej. Jaz priznam, da sem, mislim, da pred zadnj karneval, ali pa zadnj, ne vem točno, sem prišel semle. Za vsak slučaj, gospodu sekretarju, ne? Zdaj je že pokojni, ampak sem rekel, lej, tole, boste prenesli? Pa rekel, ti sam dej. Mislim, to je bil že čas, ko se je čutil, da se bo obrnil okol, do takrat je znal biti pa zelo zopen. Ne? Dajmo še mičkim se na same scenarije dotakniti, ker tukaj sta oba take, sta pisala, pišeš še zmeri, ne? Dajmo to mičken razdelati. Miki, kdaj ti začneš pisati vse dogajanje, kar pride tekste zraven? Uf, kako to misliš? Kdaj časovno? Časovno, kdaj se lotiš recimo za celoten TV Čohovo in potem tekste, da jih skupaj sestaviš? Ja, v bistvu se zapisujem celo leto, kaj se je kaj dogajalo. Po novem letu je pa tiste cajt, ki grem pogledat vse za nazaj. Zdaj so tudi druga tehnološka orodja, tako da se mi dopisujemo tako redko čez celo leto, kaj se je kaj dogajalo. Se pa vzamem pol toliko časa, da grem vse za nazaj pogledat in sem vidim, aha, tu so že vse pozabile, tukaj je pa še zmeri aktualno. Ne? Tako da takrat pa pol sestavim v neko rdečo nit, kaj bo palilo, kaj ne bo palilo. Pol pa od novega leta do pusta se pa tako zgodi še en kup drugih stvari, ki jih je treba dati noter. In
Včasih mi je pa že tisto, da se pa dva dni glih popuste nekaj zgodi, pa kaj nisem mogel en teden prej tega narediti. Peter, kako je bilo pri vas? Jaz sem drugač delal. Jaz sem pisal pravzaprav samo scenarije za povorko. Pa za oba televizijska prenosa sem tudi jaz scenarije pisal. V glavnem, če me danes vprašate, kje je kaj od teh papirjev, nikjer ni nič. Vem pa, kje je original za drugi TV prenos, tega ima pa Mile, nekdani, no, načelnik, načelnik pravne enote. Ja. Kako je prišel do tega originala, ne vem, ima ga in sem rekel, poslušaj, kadar se bo enkrat res klele neka galerija ali muzej ustanovila, takrat prosim to predaj kaj. Ni treba mendati, kaj sem spet zgubil. Drugač pa bom tako rekel. Torej, te scenariji so bili napisani tako kompletno, z minutažo z vsem. To je znana, se me stalno zafrkavajo. Jaz sem hodil pred pustom od Bresta pa dol do šole z uro, pa sem štopil pa pisal. In takrat smo tudi postavili karneval, povorko, tako kot zdaj stoji. A ne? Ta red ostaja, ostajajo spremljevalci zraven, to sem jaz vse delal pač v soglasju z ostalimi, da se razumemo. Ne? Jaz sem sam rekel, lej, takole bi naredil narede, kukar veš in znaš, sam mir medaj. Drugač pa, kar se tiče pa tizga osrednjega govora, to se pravi, to je bilo ponovat cel karneval, od tizga ni pa napisanega nič. Nič, ker tudi nikoli nisem nič napisal. Znana, mislim, resnično, jaz še danes ne vem, kako je to mogoče, ampak jaz sem mal na nedelo, zjutri tako ob osmih približno me je zagrabil. Ne? To je šraufalo klele, tako da sem bi čisti sebe, kam vendar povedal, sem nič ne vem. Pa sem pa tako naredil, da sem se jih spomnil. Določeni so bili, ki so zahtevali, da bojo omenjeni, recimo pokojni Mazi. čeprav je bil takrat strašno užalen, ko sem mu povedal, da je bil zaprt in tako naprej. Ne, no, resnično užalen do nezavest, me ni hotel en mesec približno pogledati. Pa so pa ta velika prijatelja ratala. In take stvari, ali pa kdo se spomni tiste še, to je pa prav ta prvi nastop, še kot hudič, ko sem se z odra dolj zadrl, videl sem določene ljudi, pa sem se spomnil, ne. Takrat, ko sem rekel, Mica Poštarica, ne? Ženska je bila tako žalana, 9 mesecev, tudi pogledala meni. Smo pa hodili v hotel na Malcev, jaz sem tudi hodil. Ne? Enkrat, cirka 9 mesecev po tistem, pa ženska poje, malo je bila napeta štimoga noter, jaz ne vem zakaj, ali za se kaj pogovarja, prej, kar normalno mirno jem, kar nakrat ona ostane. Pride k moji mizi, se postavi pred mizo. Jaz sem sam rekel, zdaj smo ta. Pa prav, gospod Hribar, pravi, res sem bila užaljena, ampak jaz želim postati član pustnega društva. Za tist dan je bilo malce konc. In vam moram povedati, torej ta ženska se je popolnoma spremenila. Postala je luštna, prijetna, sogovornica in postala je članica pustnega društva in prevzela je finance. Ona je imela čez vse pobiranje vstupnine, takrat smo jo najboljš pobirali. Je ona organizirala. In dejansko, jaz sem sam gledal. No. To je ena taka. Jaz bi pa sam Peter povedal, no, da Mile vas je poslušal in ta scenarij, ki ga vi omenjate, ga imamo že v arhive, smo ga predali in je arhiviran, digitaliziran, tako da pustno društvo vaš štab prispevek je shranilo in ga pele naprej. Hvala, Peter. Fino, hvala. To sem pa res vesel. Ker jaz imam od pustna imam sam še v Alvazorjev obleko, za katero sem se pa že zmenil, da jo bom dal v knjižnico gor. Oni zbirajo te stvari in je prav, da se spravi. Ne, ne še. To sva se pa že pogovarjala, ne bom povedal zakaj, ampak ne še. No. Sam toliko povem. No, čaka, je pripravljena, očiščena, to ni problem. Sem pa kaj mački spijo, no ne pa nič hodim. Zdaj le vas bom pa citiral. V govori leta 1985, ki je bila postavljena Butalska vas v Cerknici, ja, in se je tudi prvič predstavil Postojnski zmaj, takrat ste na govorniškem mesti rekli: "Nekateri ste me že prej grdo gledali, nekateri me boste po današnjem dnevu, na to sem navajen."
Ja, točno tako. Se pravi, ste bili navajeni, da boste neki zinli, kar ne bi smeli? To se je zgodilo v Postojni. Oni so me povabili, če bi hotel njihov sprevod komentirati pa vode. To sem tudi naredil, ampak sem jim direktno razložil zgodbo o torbarjih pa tako naprej. In to precej hudo, ker sem videl, da so zadi, ker tako so se malo spogledovali. Greva še na eno stvar, ki sva se pogovarjala pa po telefonu, ki sem vas klical, če prijete takole se pogovarjati. Da, in tudi v štarte sem že rekel, men se nam zdi zdaj na mlajšem, da ta moment časovnica od 80-ih do 90-ih let, da je zlata doba pusta v cerkence. In takrat po telefonu ste mi rekli ja. Ja, to je tako, ne. Morate vedeti, recimo, ko vas zdaj opazujem, vi ste čist drugače organizirani. Ne? Mi smo začeli, pravzaprav začel je Jenček, bodimo pošteni, pa Milan Rotov. Milan je nosil vse take ideje, da vam zelo raj ne omenim. Žal, mi nismo imeli denarja, pa tudi Brest nimal več toliko robe za pokrast, kakor smo jo ponovno pokradili. Da bi tiste stvari organizirali, recimo ena ideja je bila, to je bila odmira Jenčka ideja, da bi pokazali Turke. Turki v napad na Tabor gor. V hipu, ko smo samo omenili, smo imeli 37 prijav. Kojni, Turki, vse klele fante iz teh okoliških vasi. Mislim, to je bila resena taka doba, ki smo pravzaprav brez materialnih sredstev, samo z dobro volo, pa jasno, bili smo na določen pogon narejen, takrat to se ve. Ker če si vi predstavljate Milana Rota, pa še ne 3-4 fante so bili okrog njega, ki so temne na komunali v odprti hali. Ta novo ščuko dela. Ljudje božji. Mene je zjebil doma v postelj, če sem sam pomislil, da mi ščuko tam delajo. Ne? Ampak recimo, kako daleč je to šlo, najprej je bil odpor. To ne paše v cerkvenco in tako naprej. No, pa so popustili, šlo je tako daleč, da smo pri ta drugi ščuki, mi bi morali začeti 12.32, ne? Takrat je bila ščuka še v barvajno. Ampak barvaj so jo pa v mineralki noter. Ne si predstavljate, mi nismo vedeli, kaj narediti. Ura je bila 11 večer. V soboto ščuka še ne pofarbana, kaj bomo naredili. In pa sem jaz predlagal, fantje, pejmo na mineralko. Ja, kokoš pa prišel not. Ja, gremo do direktorja in veste, da nam je dovolil. Tako je organiziral, kako bojo zavarovali, da ne bi se kaj poškodili, pa stroji, pa te stvari. Tista ščuka je šla ven približno enih 10 minut čez eno v nedelo. Mi smo pa v sprevodu čakali tamle v vidmu postrojen. Ne? Brez je bilo pa tako, kot pes. In zanimivo je bilo to, ne vem, to verjetno veste. Ne? Mi smo se zmenili nobenega alkohola. Striktno nobenega alkohola. In ko popa Miro prileti do mene, ljudje iz hiš so pa nosili čaj v sprevod. Na kar Miro prileti k meni, prav Peter posluša, nekaj moramo narediti. Madonna, ljudje je umrli od mraza, pa dej. Jaz sem rekel, kaj, dovolim, naj nekaj popijo, glih toliko. V tistem, ki je to rekel, jaz sem bil v kuči in noter je tako gor naredil dvakrat močno po streh, pa tako flaša, da pride. Čisti šnops. Jaz sploh nisem imel pojma, da je toliko šnopsa v sprevodu, kot ga je bilo čisto vsake imel flašo. Ampak nobenega izgreda. Nikoli se ni zgodilo, da bi zaradi alkohola. Je bilo ne par takih res hudih, smo jih mi morali čuvati, kaj se dogaja, mislim, nastopajočih. Recimo tista skupina iz Dolene vasi, ki nam je pred občino skupala kompletno jamo, tle pred glavnim vhodom, pa so pa zabetonirali na stvar noter. To je bilo nepozabno. In še takih. To je res, mislim, ki gledaš te stare posnetke, ki greš nazaj, ne, jaz bi skočil v tist moment, da bi lahko to videl z lastnimi očmi, ki je res fascinantno. Ne. Če se še malo dotaknemo teh prenosov na nacionalne televizije, to verjetno je bil vrhunc takrat. Ja, to je bil sigurno vrhunc. Moram reči, da je tale pokojni. Ali se mi bi pozabil, so že tista leta. No, glavni televizijski je bil.
Vili Vodopivc? Vili Vodopivc. Vili Vodopivc je v živu, tle, v cerkvici, resnično v živu. On je rekel, mi vas ne moramo kontrolirati, mi ne vemo, kaj boste rekli. Samo eno povemo, ne? Radio ima strahovito moč. Paste, kaj rečete. Kaj lepšega. Pa je bilo naporno takrat? Ja, je bilo. Jaz priznam, da je bilo ta zadnji, ne ta, ta drug TV prenos, jaz sem takrat 2 meseca praktično delal sam za posta. In to non-stop, računite, mi smo se tako zmenili. Vsak od nas bo prevzel 1 ali 2 skupine iz vasi, tle okolj, ki so hotle pač prijeti not in jo mora sam pelati, sam zrihtati vse. Plus vse tisto, kar smo morali v širšem smislu organizacijskem. Ne. Kregali smo se kot norci, to je normalno, ne? Ampak vedno je bil rezultat pozitiven, ker smo se vedno zmenili do konca, tako bo. In tako je bilo. Pa je bilo kaj te ustvarjalne intrige, kot je rekel dostkrat Miro Ječek. Intrige pa kolikrat šte. Recimo, ena taka zelo zanimiva je, da eno leto vem, da je bil sneg, pa dež. Je padel, ne, let je bil, to je bila cela cerkvica, je bila ledena, ker strela Božja, mi smo imeli pa takrat, je bilo kar nekaj kon not, ne, in nikoli ne veš. In pa je bilo pa tako, zmenili smo se, da bomo Prlešku, se dobimo ob 6 zjutraj, gremo v kontrolo, gremo po celi trasi pogledati, a je zajet, ali ni zajet. Ne, in To vam Levštek lahko pokažu, kako sem jaz hodil, pa takole skozi delo. Ma fantje drsi na bo. Nima smisla, da gremo ven. Jasno, če nisem videl, kak bom govoril. Sploh ni bilo problem, da je drsela, ne? A bi bili, recimo, Lojz, mi zdaj sposobni narediti prenos po nacionalne televizije? Spet druge čase, so se STA je snemal 2 leta za povrstjo, pa v živo prenašal. Ne? To je res. Zdaj, tudi tako, od včasih imamo vsak posnetek, ko se je pust znajdu v medijah, kot neki, lej, kam so prišli. Zdaj med 2 greva jutr na 6 radij v 1 dneve, pa... Pa noben ne vej. čist druge čase, ampak procentualno ste bili pa vi v medijah precej bolj zastopane, kot mi zdaj. Sam, takrat so bila kaj tiste 3 programe sam, in veš, prit, ki je... Sam, veš, mi smo nekaj naredili za to. Torej, v tistih časih je bil sam Ptuj. Vsako leto Ptuj, isto, malo so bili siti, Vili nam je veliko pomagal, vrata nam je odprl prvič na televizijo. Ne? Jasno, pogoj je bil, da ničesar ne plačajo za prenos. Danes bi jaz malo drugače jim postavil pogoje, zdaj pa sploh, ki so toliko rit, kot so... To je bilo eno, drugič kle so se fajn počutili televizici, pa smo udarili pa še na Ljubljanski dnevnik. Ne? Tako, pač padlo je povabilo, no prite na okrog, bomo mešen kakšno rekli, na kar smo mi to fino izkoristili. Pa smo izkoristili tudi to, da so nas povabili na televizijo, ne? In smo v studiju jim naredili hudičen, pa tisto je bilo to dobro. Tam so televizici sam Boga molili, da bi bilo že konc. Vam povem, da smo jim studio na glavo postavili. Ne? Tam pa kabli, kamere, eno, drugo, tretje. Obnašali so se itak tako, kot da so primadone, kar smo mi seveda takoj akceptirali s kontra primadonami. Je bilo res divi. Ampak zanimivo, da so se pa pol vrnili. Ne? Se pravi, 88 je bil prvi prenos, 89 ga nasleden in potem še 93. Ja, in v 90 v bistvu so tudi prišli tisti volilni golaž posnet. Ne? Ja, sam ni bilo pa tako celovito narejeno, pol, kot sta bila prva dva. Ne? Tisti je pa res, tisti je tudi njih koštalo ogromno, računite, vso tehniko so prevlekli gor. Pol smo tisti moj scenarij predelavali, so oni pa še rekli, tole bi lahko, tole ne moramo, ampak v glavnem so se res potrudili. Ne? Pridemo do, recimo, potem, ko vas že ni več zraven, ne, 90-ta in potem tam okoli leta 2000, ki je bil v bistvu tudi nek tak mal večji padec pustnega društva, ne, tudi karneval je takrat v bistvu odpol zaradi pomankanja finančnih sredstev. In takrat ste tudi izjavili, če citiram, da sama finančna sredstva ne bodo nikoli dovolj, karneval mora imeti dušo, duša pa so ljudje. Točno to. In hvala Bogu, tle ste uspeli preživeti nekaj, kar je za las manjkal, pa bi karneval šel.
Namreč škole, jaz bom rekel nekaj. Zdaj gledam pust, torej pustni karneval v Ptuju, na Ptuju in to ni to. Ja, tisto je dolgo. To ni to. Poslušte, se je ogromna figura vsega, ampak ni to to. To mi je zdaj, kar se tiče muzike, očitno so pogruntali, da je dober zaslužek. Vemo, kaj se dogaja, ne? Pa namest naše harmonike slišiš kaj drugega. To je ena stvar, druga stvar pa, ne vem, ni repa, ne glave. Ne? Mi smo takrat po drugem TV prenosu, takrat se je resno govorilo, da smo pravzaprav resni konkurenti. Edini v Sloveniji mi, v Cerknici. Ampak problem je neki. Prvič ni bilo denarja. Drugič ni bilo razumevanja. Ne? Tam, kjer bi moral biti. Vi imate to srečo, da imate podporo, še pa še sajkle. Tretji problem in glavni problem v Cerknici je pa nekaj drugega. Prostor. Tle je problem. Ptuj lahko dela glih, kar če noben problem, mi tega ne moramo. Mi imamo traso. Od Bresta vemo, kje do šole, končano. In tle se mora zgoditi, kar se mora zgoditi. Ne? In jaz vas samo nekaj prosim, ne puste se skomercializirati, kot se je Ptuj. Ostanite zvesti Butalcem, pa Valvazorju, pa tistmu, kar mi sami ustvarimo tukaj, živi Butalci, pa držite skupaj. Ja, jaz sem mislil sem pripomenti to, kar ste rekli od Ptuja, pa od nas. Mislim, da tudi zaradi tega, tako kot ste vi, studije na okrogo Bračar, pa tako naprej, nas tudi mislim, da radi povabijo lih zato, ker nikoli ne vejo, kaj bomo butenle butastga, kaj? In kaj lahko spet to objavijo od nas. Ja. Spet. Ker, pogledajte, ena stvar, kurent je kurent. Mm-hmm. Je lahko v barvi malo drugačen. Zdaj, če gledate te nove maske, jaz sem to precej študiral pol, pa Valvazorja, pa tako naprej idej ne vprašati. Kurent je kurent. Klepa Butalc, eden ni enak drugmu. Pa če drugega ne gremo, mi vsi kljeli v sprevod, pa smo Butalci. Ni problema, ni treba maske. In vsako leto lahko kaj drugega komentiramo, kaj Karčte. Se dogaja skozi butalske oči. Karčte. Mi imamo tako, jaz bom tako rekel, mi smo, kar se tega tiče, tako bogati. Prvič bom rekel etnološko gledano. Ne. Če sam Valvazorje odpreš, Madonna, 20 karnevalov, če se, en boljš kot drug. Ne. To je prva stvar. Druga stvar. Butalci so nepopisno bogati. Tle lahko žreš glih, kogar češ in to res žreš. Bog, hvala Bogu, da jaz nisem zdaj zraven. 3 ure me naspravite z odra dol, pa bi jih užrl od A do Ž. In prav bi bilo. Ne? To imamo zabeleženo, ne? Ja. Drugo leto imamo. Odlično. Pa, gremo najprej do ta vaš čas, ki ste bili zraven. A ste se takrat predstavljali, da bo pustno društvo oziroma pustno cirkenci pršil na tak nivo, kakršen ga je dosegel takrat? Ne. To odkrito povem, jaz sem prvič pravzaprav začutil, da nekaj more klele zadi biti, ampak v ljudeh. Prvič je publika izjemno hvaležna. Ne, dobro, zdaj domačini si že to ne ogledujemo več toliko, ker se stvari mečke ne mi zamert, kritko, ni kritka v kritičnem smislu, ampak bolj v ustvarjalnem. Karneval se mogoče mečke preveč ponavlja. Ne. Vedno je eno in isto in drugo, to je treba se obnavljati in naš cilj je bil ta, da vsako leto dodamo eno novo veliko figuro, odnosno recimo tist, ki sem prej omenil, konjenike, Turke, v originalnih oblekah in tako naprej, napad na tabor, ne, pa take stvari, to smo mi mislili in mi smo vedeli, da pravzaprav, mislim, da en ta drug ali ta tretji let smo zelo hitro ugotovili, da smo limitirani. Da ne moramo zrasti toliko, kot bi mi hoteli, kot bi lahko. Plus tega, da je finančna plat tega rasla, tako da se sem gledal debelo. Ne? Ker eno pravilo smo pa postavili. Če, potem bojo vse maske, ki bojo nastopile, oblečene tako, kot je treba, v kvalitetne materijale in kvalitetno izdelano. In nobene plastike. Jaz osebno sem se na smrt zameril, tle nekje na Postojnskem ali Zagoncem ali komu, so prišli s figurom, vse v plastiki, gor sem rekel, ne, vi v ta sprevod danes ne.
In so se res obrnili pol po določenem času, ne, in pogovori so se obrnili in so šli. Smrtno užaljeni. Ampak plastike ne, fertik. In to je tisto, in to je tisto, kar je pravzaprav tako fajn pri cerkniškem karnevalu, da je obdržil ta nivo. In ljudje, ki pridejo, vidim, ki mi omenijo, ne, ja, pa se bi lahko to s plastiko rešili. A, Miško, če se ne da maske narediti, jo ne bomo naredili. Velika zguba je to, da smo Milana zgubili. Ne? Milan je imel še toliko takih dobrih idej, da padeš dol. Ampak lejte, se bo najdu nov Milan. Zdaj, tu smo se pa v bistvu kaj, dva tedna nazaj ki tazga pogovarjali, ne, da trenutno je verjetno največja ovira prostor, ne, za eno veliko figuro, če bi jo hoteli narediti. Da ostalo bi nekako še spelali, velika figura bi bila pa težava. Nimamo jo več kam spraviti. Ja. Ja, to je problem. Problem je, kako te figure očuvati. To vem. Tako nam je prva ščuka propadla, ne? In tam tista škoda je bila ogromna, ki je to vse šlo. Jaz sem videl tudi Milana, kako je trpil. So se pogovarjali tako ob kakšnem pečku in tako naprej. Ampak to je res problem. Ne? Tu se pa lahko reče, to pa isto spet ni kritika na tisti čas, ampak v tisme čase se pa slabo skrbelo za te velike figure. Nikakor se ni skrbelo. V tem je problem. To je tipična slovenska lastnost. Mi postavimo tako palačo, da pade pol Evrope na rit. Čez 5 let je to tako zanemarjen, da se sam sprašuje, pa dobro, da ste vi normalni ali ne. To je problem. In tak odnos je bil tudi do teh naših figur. Ne? Se ste videli garderobo, ki ste jo prevzemali, kakšna je bila. Ne? Ja, zdaj imamo čistilke, ki so fino plačane. Vem, ampak to je treba negovati. Poglejte, klej je bilo 40 polhov narejenih. Tist ni bilo tako enostavno narediti. Tudi material je koštal veliko. Ampak če ste vi pol pogledali, če za njih 4-5 let, to je vse strgan bilo, umazan je bilo, mislim, ne gre. Ne? Glavno mislim, da je edina rešitev, da zdaj pustno halo najprej pognojimo, potlej pa okolj damo puloverje parinemo od znotraj. Ne? Po butalski. Tako, tako, na butalski način, to gre, sigurno. Pa bo plač še za eno figuro, not sigurno. No, jaz bi rekel nekaj, ne, dober, zdaj to je malo pregrešen, ampak... Se Marko je tamle, ne? Fajn bi bilo, da bi vsem tudi mogoče občina Mečken bolj prisluhnila. Ker tole je vse slovenska zadeva, to ni nekaj, ki je v 3 dni. Tamle dolj primorci komi čakajo, da je spet gor prišli. Ne? In tako je stvari. Skratka, da bi vam materialno bi vam lahko malo bolj pomagali. Jaz bi tle rekel, da se vključil to debato malo zdaj, občina pa to. Mi moram priznati, da občina premika te zgodbe. Ja, ja, vem. Garderoba se seli v pustno halo, naslednjo leto upimo, da bomo to naredili. Bi pa tudi rekel, da Milan Rod sigurno je pustil pečat, ki ga bo težko, mu rekel, ponoviti. Ne? Ampak imamo srečo, ne, da imamo zdaj pa Mišo ta Strmana. Mišo, ja, Strman vem. Je pikolovski, a ne? In vse tiste pike, ki jih on zdaj naredi, delajo eno veliko, veliko piko za nas, ne? In ta pika nas bo pripeljala, mislim, da visoko. In vse garderobe, reke, zdaj sodeluje zdravi in te punce, ki delajo, dejansko vidim, da vprašajo, Mišo je v rede, Mišo je v rede. In ko bom ke Mišo, bom rekel, samo ovo pogleda, reče, sej znate, ne? Ampak se veste, on še zmeri malo pripomne, kako pa kaj. In hvala Bogu, da ga imamo. A ne? Ja. In pripravljen je sodelovati zdraven in zdaj neko že pol leta sodelujeva super. In vsa ekipa, ki z njim dela, od tehnične do to, in tudi tem Milanovem figuram, ne, je dal novo vsebino, Cuprnco ja. Problejku. In tist, ki bo leta svidel to Cuprnco, tu je pravo in jaz mislim, da imamo še srečo, da imamo take ljudi in terimo in držimo skupaj. Absolutno. In tudi ti naše, bom rekel, amaterske umetnike, ki jih imamo. Zdaj se odpira klele ta razstava akvarelov. Ne? Mislim, to so stvari, ki jih pogledaš. In to ni tako lahko narediti. Mislim, jaz vem, kako je Milan to ustvarjal. Ne? Ampak jaz se ne bi na to oziral. Milan je neko določeno obdobje, pečat je pustil, ve se, kje je. Letos boste presekali s čebelami, ne? Kar je spet nekaj čist drugače in je tudi oblikovno je drugače. In se bo to takoj videl, to je skoraj da oster jaz bi rekel. Ne? Ampak prav, ne gre naprej. Dejstvo pa je, še enkrat bom rekel, cerknica mora ohraniti tradicijo velikih figur. Ker smo edini. Lejte, laufari so zmeri glih. Vse so zanimivi, vse je vse fajn in krasno, ampak zmeri so glih. In vsi pusti, kar so nas hoteli posnemati, noben ni uspel.
Ne? Velike figure imate pa se pravim, že v, sam v slavi Vojvodine Krajinske je ideje, da padeš dol. Da ne govorim še te sprotne ideje in tako naprej. Ne? Butalci in tako naprej. Lojz, ti si jo prebral, ne? Določene dele. Najbolj sem se smejal tistim, ko je neka žensko vodonose pijavka vstegnil in potem je prišel mimo gospod in jo je ne bodi grdo povedano poscal. Upišeno, da jo je rešil pijavke. Tako da je, je zakladnica. Pa te druga taka je, da je v karneval gre lahko tist medved, ki je smrtno ranil 12 kočevcev, ampak srečni ni nihče umrl. Ta je bila tudi še ena taka dobra. Poudark je na smrtno. Tako, tako. Okay. A bi v tistih časah kaj spremenili? Težko vprašanje. Jaz mislim, da ne. Jaz mislim, da ne, zato ker idej je bilo toliko, da smo pravzaprav morali selekcionirati, kaj lahko uporabimo, kaj ne. To je bilo eno in zdaj človek bi rekel, da takle karneval ne staja, tako kot neka gledališka igra, ti imaš pač napisan tekst in ga potem režiserju prepustiš, da to oblikuje sem in kaj in gor in dol. Kle smo nekako vsi režirali. Ogromno je bilo pa improvizacije. To, pa, to si pa upam trditi, da razen tistih najbolj pomembnih opornih točk, kdaj mora kaj biti, pa kako in sem in kaj, vse ostalo je bila improvizacija. Čisto. Zadnje leta ni nič. Nič. Kako ste pa pol gledali pust po teh letah, ki ste ga sam oddaleč spremljali, se pravi, ki se je zdaj začel nek ta spet vzpon? Ne vem, morda smo sam mi tako, ampak kar jaz za nazaj gledam in kakor zdaj vse skupaj poteka, jaz brez težav rečem, da zdaj smo na nekme novme vrhunci. Je rekel brez lažne skromnosti. Brez lažne skromnosti. No, jaz, bom, jaz se bom tukaj spet preselil v svoj originalni poklic. Vi veste, da mi, terenski veterinari, pač imamo fonendoskop, pa imamo oči, pa imamo ušesa, pa znamo kaj vprašati. In jaz bom rekel tako, po tistem, ko sem se umaknil, ko je nastopila kriza, ko je to začel padati, ko smo bili na tem, da pravzaprav nismo vedeli, bo še naslednje leto ali ne, jaz sem se takrat umaknil. Jaz dolg let nisem sploh hotel v nedelo biti v cerkvici, enostavno. Pa ne zaradi tega, da je, kaj se meni, da ne bi bilo kvaliteten pa to, ampak enostavno sem rabil določen čas, tako kot je s punco, če greš na razen, približno isto. Ampak lahko vam pa rečem nekaj, da bolj, ko vas opazujem zdaj zadnje, rečemo, 3-4 leta približno, pa bolj, ki gledam, kaj se dogaja, pa kakšni fantje ste zraven, punc ne poznam, žal. Ja. Moram reči nekaj, mislim, da ste ta prav testo. In da iz tega le bo še velik, velik ratelj, sploh, če vam bomo vsi pripravljeni pomagati. Se plaku sem ta tezavon stavk rekli. Pa je to to. Na kaj ste pa same najbolj ponosni? Kar se pustnega društva, samega pustovanja v cirkvenci tiče? To, da je sploh nastal. Aha. In da je preživel 50 let. Kaj čem drugega reči? Ne še, ja, ne še. No. Leta se moramo dati čez, pol pa gasa naprej. Ne bo problema. Kaj če vam reči, da pol za naprej je vaša želja, da, da ohranimo te velike figure in dodajamo nove in da stvar raste in pele, ali kako? Sej druge izbire nimate. Mi smo ta koncept že takrat postavili, pa vam lahko odkrito povem, z Milanom se veliko presedela, pa debatirala to stvar. Ne? In, in Milan mi je dal prav. Je rekel, lej, to je originalno, dokazali smo, da lahko, vemo, da je omejeno, mogoče bo kakšno leto treba kakšno figuro pustiti noter, pa da zato eni drugi mečken več poudarka, ampak jaz se jim ne bi odpovedal. Ker to je originalno in ljudje bojo vsak let pričakovali nekaj novega, tako kot so do zdaj. Se veste, kakšno je bilo razočaranje. Ja, pa spet je bilo vse glih. Ne? Vi ste pa zdaj na krasni poti in očitno, očitno točno čute, kaj treba narediti. In bog ne dej, da greste z tega koncepta. Sem čakal Matjaža zdaj. Le. Jaz pravim tako, ne. Zdaj sem poslušal, kaj, to, kaj zdaj Peter rekel, ne. Da je skuz glih, ne. To pomeni, da si za figure dobro skrbimo. Tako je. No, pa imamo. Lojz, pustne, te še kaj pada na pamet? Ali nič, boš... jaz bi se želil sem zahvaliti za vse, kar ste tako postavili, da, da sploh smo tukaj, kjer smo.
Ja, jaz bom rekel tako, veste, en cajt smo bili mi ta stari, polk smo se začeli počasi umikati razen večnega jenčka, pa zgleda, da se je tudi on umaknil, ne? Ali pa je zadržan, ali kakorkoli. Mečken ga pogrešam, zato gre. Jaz bom tako rekel, mi smo neverjetno ponosni na tistmo, kar smo mi ustvarili, ampak enako smo ponosni na tist, kar ste vi uspeli ohraniti, pa kar zdaj spet na novo gradite gor. Samo tako naprej, fantje, naš druzga. In s temi besedami bomo tale današnji pustni podcast zaključili, razen seveda, če se še kdo rad ki oglasil, ampak ponovat ni nekaj, ne, enega navala. Ne? Tako da hvala vam, da ste bili tukaj. Tisti, ki ste tukaj v živo, si pete še razstavo, pogledaj, če se slučajno niste. Ostali, ki tu spremljate, upamo, da se vidimo tudi na ostalih pustnih prireditvah. Vam, Peter Hriver, pa res, ja, hvala, da ste postavili tu, kar zdaj mi vzdržujemo in nekateri smo se tudi z vami zastrupli, da smo v bistvu zdaj tle. To se pravi, da sem kar v redu. Čeprav pravi, da je strup samo v mehnih flaškah. Ja, sej, je v redu. Ja. Bomo že. Hvala no, lepa. Sam to bi še rad rekel. Ne mislite, da vi samo vzdržujete. Ne, vi ste začeli graditi in to je prav. To je prav. In tle vam želim uspeh, še pa še zakaj cerknica ima en tak zaklad s tem karnevalom. Mi se sploh ne zavedamo, kaj imamo. Sploh ne. Če bi tole tam na čest polentari dobili v roke, vam povem, to je že danes svetovna zadeva. Mi smo skromni, ampak kvalitetni. In to je treba čuvati. Podcasta niste imeli, tako da. Še eno stvar bi rekel. Vi ste prej rekel, da Miro Jenček, da ga pogrešate tukaj. Miro Jenček je v bistvu stalno z nami in dnevno sva skupaj in Miro Jenček proba se odlimati, ampak mu narata. Ne? Tako da Miro Jenček je z nami, pa tudi če ga ni tele. A je malo prestarov. Ne je prestarov, mi ga probamo isto ke figure, obdrža tak, je bil. To je to, hvala to lepa, uživajte. Volik. Stai la banda.